prozval sám, nevrák, ne sosed Bomeja, darojal, prozval sám, nevrák, ne sosed Bomeja, ne sosed Bomeja. Lepo pozdravljam vse prisotne na današnji slovesnosti ob dnevu samostojnosti in enotnosti Slovenije. In prosim predsednika društva za nagovor. Prosim, Marjan. Bom še jaz rekel, da je lep pozdrav vsem skupaj. Sam sem žalosten, ker nas premalo vidim, povedam. Mi smo pričakovali večje število, sem računam, da ko bomo začeli pa plesati, pa vse se večje. Hvala lepa in še enkrat lep pozdrav. Nažalost je res to, da pravzaprav smo postali polnoletni, samo iz situacije, ki je v državi se dogaja, pa nam še večkrat manjka do polnoletnosti. Ponavadi človek enkrat na polne 18 let se zresni, se nekako združi s prijatelji, z sosedi, s kemkoli, mi pa tega tudi po 30 letih nismo sposobni. No in dejansko je tako, ko bomo enkrat pozabili na privilegije, ki se jih nekateri hočejo prilastiti. Če se spominjate, da po 45. letu smo trajali 45 let, da smo pozabili na glavne osamosvojitelje, ampak so 4 leta vztrajali v gozdovih in se borili za naše zadeve. Mi smo se pa borili 10 dni, pa še to največ v Cankarjevem domu v kleti. Pa po 30 dneh ne moramo pozabiti, pardon, 30 letih ne pozabimo za zasluge in se pregovarjamo. Tako da enkrat odlikovanja oddajamo, pa jih nazaj sprejemamo in tako naprej. Ne mi oprostijo vsi, ker sem se za take stvari zataknil sem, to je žalostno, ampak je resnično. Borili smo se za eno res lepo samostojno državo, obljubljali smo se Švico, da pa ne vem, s kom ne se primerjamo, ker žalosten sem, da vsakodnevno več slišimo gorja in pa revežev, ki se dogajajo okrog nas. Čeprav moram reči, da smo poprodali vse, karkoli smo v 50 letih prej ustvarjali in smo zadovoljni zdaj za tega, kar imamo. Za težavo nazaj bi kupili, samo 2-krat preplačali. Res je to, ampak situacija je taka, želim pa, da bi se pripomogli vsi, da bi se res med sabo vsaj sporazumeli, če drugega ne. Samo težko je reči nam starejšim, ko sebe gledam, lahko rečem starejšim, da ne bi bili vzgled mlajšim, ker vsaj mlajši rodovi za nami, ki so ne bi pozabili na zamere, ki so nastale po letu 90. Saj, če se spominjate, do leta 90 smo nekje solidno živeli. Kolega Jože mi je prej rekel, mi ko smo hiše delali, smo se skupaj zbrali in smo naredili v eni soboti pa nedelje pol hiše. Sam danes te solidarnosti ni nič več, skoraj sosed soseda ne pozna. Jaz vem za ljudi, ki v blokih živijo, pa iz prvega nadstropja do 5. ne ve, kdo je sosed. Sam v takih cajtih smo ne morali pomagati. Ne bi govoril predolg, želim vsem, da živimo tako, kot je, da živimo zdravi, posebno v prihodnjem pa v prihodnjih letih in da sami delamo samo lepe besede in sosedom pomagamo, če je treba. In zahajamo v tale naš klub, ki daje prostor marsikomu in pa polepšuje življenje. Še opozoril bi na to, da je tudi dopoldne dnevni center in dnevni center nažalost je zelo malo ljudi iz našega predela. Največ ljudi je izven okolice Ljubljane. Tako da škoda, da tega ne koristimo in te prostore tudi dopoldne uporabljamo.
ravno tako kot popoldne. Hvala lepa, posebno hvala našemu pevskemu zboru in pa vsem sodelujočim danes, Mirotu in tako naprej in se priporočam za bodoče. Hvala lepa. Mešani pevski zbor, ljubitelji ljudske pesmi Golovec, bo pod vodstvom Nace Čikroban nas bo popeljal v svet domoljubnih pesmi. Kako je dolga pot iz tujine pa do doma. Tam me čaka hišica, zapuščena, prazna vsa, polja neobdelana.
Boga je srce. Hvala lepa. Pevski zbor je zaključil prvi del nastopa
z nepozabno pesmijo Počiva jezero v tihoti. In ker je vlada za leto 2023 posvetila leto pesniku Karlu Destovniku Kajuhu, katerega 100. obletnico rojstva praznujemo v letošnjem decembru, zato poslušajmo njegovo hrepenjen polno pesem, lirično pesem Samo en cvet, en češnjev cvet, ki jo mnogi med nami poznamo, ki nam jo povedala Stanka. Izvoli, Stanka. Karel Destovnik Kajuh, Samo en cvet. Samo en cvet, en češnjev cvet, odlomi, odlomi, moja draga. Ne bom ga za klobuk pripel, ne bom ga v gumbnico sedel. Odlomi ga, odlomi, draga, jaz bom ljudem poslal ta cvet, vsakomur, ki na križ pripet, trpi v pomladi tej. In gled, ta drobni češnjev cvet bo v njih izbrisal malodušja sled in spet razžaril tožni pogled. Samo en bil, en češnjev cvet, odlomi, moja draga, saj veš, kako vsak tak pozdrav človeku za rešetkami pomaga. Zdaj povabim našega člana Draga Senčiča, da pove Medveškovo pesem Raj. Verjetno poznate Janeza Medveška, odličen fotograf in tudi pesnik. Prekrižarejo vso našo domovino, od Zilje do Kolpe in od Rabe do Dragonje. Pa poslušamo. Raj. Imamo vse, o čemer marsikje ne sanjajo ljudje nesrečni. Nam Bog je dal na kup ljudje, kar ves svet skupaj nima. Ne tarnajmo, bodimo enkrat in zavedno srečni. Nam manjka le zavest, da raj je tale naša domovina. Mesec december je tudi Prešernov mesec. Vemo, da se je rodil v decembru. Pa počastimo ga s pesmijo od železne ceste v izvedbi Martine in Marka. Bliža se železna cesta, nje se ljubca veselim. Iz Ljubljane v druga mesta, kakor ptiček poletim. Ak je blizu tista cesta, moraš vzet me, ljubček moj, da pogledat tuja mesta, bom peljala se s teboj. Sam se po železni cesti, vozil bom od nas do nas. Drugo ljubco v vsakem mesti, imel bom za kratek čas. Ceste tebi ne zapira, me na Dunaj gradec trz, ti pa mene pusti smeram, pet vam boljših na vsa trz. Pet granice ste košate, so prijazne štajerke. Trz dekleta mar bogate, Dunaj cal povečene. Smo poštene me kranice, vsak sleparček ni za nas, me pa hočemo biti ženice in
ljubce ne za kratek čas. Vi si pa želden možičke, ki ne stopijo z dojnice. Zmeraj prižene osličke, dolgočasne revčeke. Tebe slaba k krotkim pticam vleče buzak ljudski kos. Veter dal boš 20-ticam, rica pljav nazaj boš bos. Jaz popeljem se tja v Brno, snubit judnje krščene. Bom priženil ženo črno in zov na mirnike. Jaz pa iz domačih starcev si moža zvolila bom, in vel boko peska narcev mene varmo mojim dom. Žene jaz ne bom zapiral, bal ne bom se za njo nič. Nje obresti bom pobiral, živo brez skrbi kot nič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bo čez mošnjo, bom vabila na kosila, kogar meni bo ljubo. Vari celi dan bo godel, vso noč kašlja, stari mož. Bote še od hiše spodil, ak mu stregla prav ne bo. Ljubnja je posatan zvita, kadar božnjo zavozlan, privoščila skoporita, komoj ti bo sok neslan. Torej bodi meni zvesta, saj te ljubim le samo. Kje je še železna cesta, dvojni zakon tej roko. Tebi jaz ne bom nezvesta, ljubček, ti si ptiček zrel, ko železna pride cesta, vari da ne boš mi všel. Ko ni peljem te ženico, bom na Dunaj v Gradecu trst. Zvesto kazatim kranicom, ak ne bo na poti krst. A kaj tacga se napravi, boš počakal, ljubček moj, Vse ne boš najmanj zapravi, ak ženico ima s seboj. Hvala lepa, super. Mesec pevski zbor nam bo v drugem delu nastopa pričaral s pesmijo in popeljal v novoletno božično vzdušje. Kumbaya, my Lord.
Zato vam ob tej priložnosti zaželim v imenu društva, v predsednikovem imenu in v svojem imenu veliko sreče, zdravja, miru in ljubezni. Naj bo leto 2023 polno ljubezni, ljubezni do ljudi, s katerimi delimo sedanjost, ljubezni do naših dragih, ljubezni do dela, ljubezni do domovine, v kateri živimo. Naj bo ljubezen tista čarobna beseda, ki nam bo pomagala prebroditi težave, s katerimi se morebiti srečamo tekom leta, in naj nam ljubezen pričara svetel prihajajoči čas. Dovolite mi, da se vam zahvalim za udeležbo na tej proslavi, vsem prisotnim in vsem sodelujočim, predvsem pa našemu pevskemu zboru Golovec. Hvala lepa.